Ti šengenskom mejo na svojih mejah, tako da bo šengenska meja ostala nespremena, takšna kot je. Gotovo do takrat, dokler ne bo ves Balkan, dokler ne bo vsa nekdana Jugoslavija v celoti, ne samo znotraj Evropske unije, ampak tudi znotraj šengenskih meja Evropske unije. To bo pa sigurno zelo dolgo in prav je, da to vemo, ko se odločamo tudi o arbitražnem sporazumu, kajti tudi v primeru, hipotetično, ko bi Hrvaška ta trenutek stopila v Evropsko unijo in v primeru, če bi bil ta trenutek arbitražni sporazum že razsojen na sodišču pod predpostavko, da bo seveda sprejet, bo šengenska meja in policija na meji še vedno ostala. Tega se moramo zavedati pri odločenju o tem. To dvoje ni neposredno povezano. Jaz imam občutek, da v referendumski kampanji seveda vlada igrala na to karto, češ zdaj smo že tako daleč, da če bomo sporazum zavrnili, bomo izpadli kot nekakšni pripirljivci in evropski špilferderberi, ampak moram reči, da jaz na to logiko ne moram pristati. Ker v to situacijo nas je nekdo spravil, ne, če bi se tisti nekdo, ki nas je to situacijo spravil, prej posvetoval, vprašal, se dogovoril malo širše, potem danes v tej situaciji ne bi bili. In zdaj, ko smo v tej situaciji, nam nihče ne more vzeti pravice, da se odločamo, imeli bomo referendum in na tem referendumu bom jaz odločil glede na to, kaj si mislim o... Bom odločil glede na to, kaj si mislim o arbitražnem sporazumu, ne pa glede na to, kaj si mislim, da si bo Evropa mislila o nas. Ker verjemte, če se bo kdo v primeru paca arbitražnega sporazuma usmešil, se ne bo usmešila Slovenija. Ampak se bo smešla slovenska vlada, ker je peljala zadevo tako brez glavo in skakala v prazen in na bazen, da je država spravila v takšno situacijo. In jaz vidim o tem veliko razliko. Se strinjam, pa bi samo še en stavek k vrljamo doktorju Ruplju, nam reče, res vlada neko malodušje, pa ne samo na področju arbitražnega sporazuma, da mora človek parafrizirati Thomasa Hobbesa, ki je nekoč dejal, da je človek človeku volk, jaz sem pa res občutek, da je človek človeku Slovenec še hujše. In to je slabo. Dajte, Slovenija, predstavljajte si, da je Slovenija stranka, ki je najela odvetnika, oklepaju vlado, da prvo pripravi recimo zakon o pravnem postopku, na podlagi katerega bo ta odvetnik nastopal na sodišču. Zdaj je zakon o pravnem postopku pripravljen, pripravljen je tako, da bo ta odvetnik imel zelo malo možnosti, da svojo stranko zastopa na sodišču, ker je pripravljen slabo, ampak to še ni vse. Zdaj pa ta odvetnik vnaprej pravi, ja, se nimamo dosti šan, se nimamo Piranskega zaliva, se pravzaprav na Mankolnju pripadil stik z odprtim morjem in tako naprej. To je pa katastrofa. To je pa zame katastrofa kot za pravnika, kot za domoljuba in za kakorkoli že. Če je to pravo, če ima pravno, ki gremo boriti. Teda, to s tem argumentom se pa ne morem strinati. Če bomo, ja, potem je brez veze, potem dajmo pa Hrvaški vse, dajmo zabetonirati Piranski zaliv, bomo rešili problem parkiranja, pa bo, ne? Dobro, in zdaj bomo počasi šli proti sklepnemu delu, ki se seveda glasi takole, ne. Mislim, da ni nobenega dvoma, da se je večina v stroki postavila na nekaj zelo jasnih stališč. Prvič, da bi bilo potrebno odločitev o tem vprašanju v parlamentu sprejema z dvetretinsko večino. Zdaj, ali je to sprememba ustave, ali bi bilo treba sporazum ratificirati, to so pa že te nijanse, ampak dvetretinska večina in široko soglasje v parlamentu bi bilo potrebno, potem se tole vsi navzoči strinjamo. Lahko mirno tudi ugotovim, da večina stroke, ne vsi, ampak večina stroke ocenjuje, da je arbitražni sporazum riziko, ki ga Sloveniji ta trenutek ni potrebno, ne bi bilo potrebno sprejemati, in da jim prevzemati in da ne ščiti slovenskih nacionalnih interesov. In zdaj, tisti, ki to pač povemo in ki tudi dosti jasno povemo, kakšno je naše stališče do referenduma in kako razmišljamo o tem, kako glasovati na referendumu, zna biti, da nas bodo takoj spet okarakterizirali kot
tiste, ki iščejo prepir s Hrvaško in tiste, ki želijo samo nekaj rušiti in nič pozitivnega ponuditi. Zato bi najprej eno stvar povedal in potem eno stvar vprašal. Prvič, tisti, ki smo proti arbitražnemu sporazumu, seveda nismo za noben krek in slabe odnose s sosednjo državo, ker dva soseda se lahko morda v enem kvadratnem metru zemlje ne moreta zediniti, pa lahko s tem sporom mirno živita in se o vseh drugih vprašanjih čisto normalno pogovarjata in si tudi pomagata, če je treba kdaj kaj narediti in tako naprej. Se pravi, sploh ni treba, da smo mi s Hrvati sprti, če se ne bomo uspeli dogovoriti o tem arbitražnem sporazumu. To je prva stvar. Torej, ne puščam nikomor pravice, da me ali kogarkoli drugega, ki tako razmišlja, označuje kot nekakšnega pripadljivca. Pač želimo zaščititi svoje interese. In druga stvar je pa vprašanje, kaj pravzaprav je alternativa temu, kar se nam zdaj ponuja. Torej imamo arbitražni sporazum, ki bo šel na referendum. Jaz sem prepričan, da bo ta referendum zelo tesen, da bo kampanja težka. Mislim, da bo eno temeljnih problemov te kampanje, da se bo poskušala zapreti, kajti dlje, ko bo trajala in več argumentov, ko bo prišlo ven, v večji kaši bo vlada. Se to se je že danes pokazalo. Zakaj bi zainteresirani omejiti razpravo na minimum? Ja, najbrž zato, ker nočejo, da se sliši druga stran. In vprašanje se torej glasi, kaj, če na referendumu arbitražni sporazum pade, oziroma kaj je alternativa za reševanje našega mejnega vprašanja s Hrvaško. In če se želi najprej sam kdo javiti k besedi. Zdaj bom res zadnjič govoril. Torej, jaz mislim, da seveda je potrebno se pripraviti na referendum in na tem referendumu mora arbitražni sporazum doživeti pač neko kritično presojo, zavreči ga je treba. Potem bomo na neki čistini, na kateri se bomo po mojem prepričanju lažje pogovarjati s Hrvaško o problemu, ki je nastal. Jaz sem nekoč bil priča enemu pogovoru med Mehičani in Američani, to sta dve sosednji državi, ki ima celo vrsto nerešenih problemov. In zunanja ministrica Mehike mi je rekla, veste, nismo se odločili za eno politiko do Amerike, ki je naslednja. Tiste stvari, ki jih lahko rešujemo skupaj in ki jih je potrebno rešiti skupaj, bomo reševali skupaj in bomo ločili od tistih problemov, ki jih ne moramo rešiti. Tiste probleme, ki jih ne moramo rešiti, bomo dali v oklepaj in bomo nekaj časa z njim počakali. Jaz mislim, da bi to bil nek recept za reševanje naših problemov s Hrvaško. Mi se lahko s Hrvaško odlično razumemo in odlično sporazumemo o celi vrsti stvari. In imamo veliko skupnih interesov na mednarodnem prizorišču, v Evropski uniji, kaj sem kje. Ampak glede tega nesrečnega izhoda na odprto morje se pač ne strinjamo, dajmo to v oklepaj, počakajmo, da dozorimo, na nek način najdemo neko boljšo zgodovinsko priložnost od te trenutne in živimo naprej. Ja, sej to v načelu drži. Jaz se na začetku sem povedal, da sem od samega začetka bil zato, da problem pustimo za kakih dve generaciji. Težava je, da smo zdajle v situaciji, v kakršni smo. Jaz se tudi tako strinjam, da nas je to pripeljala vlada, sem je naša vlada, ne pozabil. Izvolili smo jo očitno, da ste rekli, mi ne, ampak žal je bila izvoljena. In seveda tisti, ki smo jih izvolili, govorijo v našem imenu. Tako je žal to. Zdaj, v tehtanju vseh možnih posledic, jaz se seveda lahko strinjam s tem, da če zdaj samo zavrnemo arbitražni sporazum in potem pri družitvena pogodba, pristopna pogodba, ni zavrnjen, potem je problem relativno majhen. Jaz mislim, da potem je bilo samo veliko hrupa za nič. Situacija je sicer precej slabša, kot sem povedal za Slovenijo, ampak najbrž ne bo usodno, ne tako ali ne drugače. Ladje bodo še vedno plule.